Drage davke, dragi gledalci televizije Exodus, v studiu imamo imenitnega gosta, patra dr. Metoda Benedika. Dobrodošel, pater. Lepo pozdravljeni. Tema našega pogovora bo, kako cerkvena zgodovina odkriva resnico o škofu Rožmanu, ki smo ga pokopali prejšnjo soboto slovesno v ljubljanski stolnici. No in prvo vprašanje, pater, bi bilo tole. Kakšna je razlika med cerkveno zgodovino in pa, povejmo, uradno posvetno zgodovino? Mislite prav v tem primeru, ko gre za škofa Rožmana? Tebe nasplošno. Na, ja. V tem smislu, cerkvena zgodovina proučuje delovanje cerkve in njeno poslanstvo, kako se je v času uresničilo in kakšne pobude so bile in kaj se je bilo storjenega in kakšen vpliv je to imelo na cerkev samo najprej, potem pa na družbo in potem pa odmev družbe na to delovanje in tako cerkvena zgodovina pride do ene stvarne podobe in resnice o osebi, o dogodku, o obdobju in drugo. Medtem ko uradna, povemo, svetna zgodovina pa pač izhaja iz zgodovinskih dejstev, ki potem zgodovina interpretira ali na osnovi dejstev sami, ali na osnovi ideoloških predpostavk, ali na osnovi svoje izkušnje. V čem je tukaj zgodovina, kot vi, zgodovina cerkve, vezan na temeljno razsežnost cerkve, to je da je vesolni zakrament odrešenja. V izhodiču je seveda treba reči, da je vrsta teh momentov, ko gre za študij zgodovine in potem seveda za pisanje od posameznih dogajanjih o stvareh, predvsem pa seveda o ljudeh. Vrsta momentov je, ki jih ima vsako področje zgodovinsko, naj si bo recimo, da gre za cerkveno zgodovino ali za svetno zgodovino ali recimo zgodovino kulture ali kateregakoli pravzaprav področja, so namreč določeni elementi, ki jih je pač treba vedno upoštevati. Vrsto takih stvari, recimo tako, da samo nekatere spotoma omenim, gotovo da je vedno treba biti kritičen. Kritičen do vsega tistega, iz česar namreč lahko potem nekoga ali nekaj predstavljamo. Se pravi, potem treba je raziskovati vire. Vse mogoče vire, ki so nam dosegljivi, da nekoga, neko osebo ali neko dogajanje osvetlijo. Navadno z različnih strani in prav na tak način se potem podoba te osebe ali tega dogajanja vse bolj razčiščuje. Namreč ena od pogostih napak je pri študiju zgodovine, ki mu pravzaprav potem kar težko človek reče, da je to res pravi študij, namreč, da se uporabi samo neke vire, drugi se pa ali ne poišče, ali pa se jih tudi zavestno zavrže oziroma se jih ignorira. In potem je jasno, da stvari poznamo samo z ene strani. Jaz sem včasih študentom rekel, poglejte, greste vi recimo v Ljubljani na Ljubljanski grad, pa gledate gor Šmarno goro, imate določeno podobo Šmarni gori. Če pa greste vi recimo v Vodice, boste pa videli Šmarno goro čisto iz druge perspektive. Ali pa, kaj stvem, če jo gledate iz Lubnika na Škofjo Loko, se spet čisto drugače vidi. Pa je še vedno ista Šmarna gora. In resnična podoba Šmarne gore, ali jo gledaš iz Ljubljane, ali iz Vodic, ali iz Kamnika, ali pa recimo iz Lubnika. Je. Hočem reči, na tak način je treba raziskovati tudi zgodovino, se pravi neko osebo osvetliti z vseh mogočih zornih kotov, potem se dobiva kolikor toliko realna podoba. Treba je pri tem, no pri tem samo po sebi se že zahteva naslednja stvar, namreč biti objektiven. Vse, karkoli vemo, karkoli je napisano ali rečeno o nekom ali o nečem, je pač treba upoštevati. Vse je treba vrednotiti glede pač na težo nekega vira.
Potem ena stvar, ki se jo pogosto pravzaprav ignorira oziroma se je ne upošteva, je zahteva. Moramo reči stroga zahteva, da se stvar ali dogajanje ali osebo upošteva, študira in potem tudi na nek način preverja in ovrednoti v okviru razmer, časa, časovnih razmer, v katerem je te nek človek deloval. Ko se je neka stvar dogajala. Recimo, če hočete, za primer, v visokem srednjem veku so bile okoliščine seveda v marsičem drugačne, kot so danes. In mi ne moremo neke osebe, pa naj gre res za osebo, ocenjevati in vrednotiti z današnjimi merili. Torej, merila je treba jemati redno z tistega časa. Glejte, koliko napak se dela, ko se na primer križarske vojne opredeljuje in ocenjuje z današnjimi merili. Ko gre za tako močno, močno spremenjene družbene razmere, ravno tako politične, gospodarske, duhovne, kulturne, pravzaprav vse, idejne, seveda vse. Treba je upoštevati tedanje razmere. Pri čemer je pa vedno treba opozoriti, da to nikakor ne zmanjša objektivnosti, torej to nikakor ni proti objektivnosti. In če gre recimo za neko osebo, to ne zmanjša ne njene pozitivne plati, njenih recimo zgodovinskih zaslug, kot navadno rečemo. Ravno tako pa tudi recimo, če gre za, na primer, za neko dogajanje, ki se nam zdi že samo po sebi na nek način negativno obarvano, torej, če na tak način pristopamo, to nikakor ne zmanjša tiste krivde, ki izhaja iz tega in tega delovanja ali od te in te osebe. Torej, ostajamo še vedno pri objektivnosti, ampak upoštevamo razmere, merila, dobe, v kateri se je nekaj dogajalo. In če smo mi, če hočete, pri škofu Rožmanu, ki ga zdaj pač najbolj obravnavamo, in je sploh predmet naših pogovorov v temle času, potem je seveda treba upoštevati razmere, v kakršnih je on živel, bodi si najprej na Koroškem ali pa potem v Ljubljani. Še v razmere, kakršne so bile pred vojno, ali pa potem tiste hude razmere med vojno, pod okupacijo, pod enim okupatorjem, drugim okupatorjem. Torej, tiste razmere, okoliščine je treba upoštevati, ker kasneje lahko biti pameten in lahko je takole bi bilo treba, tako bi bilo treba, tole ni bilo prav in tako naprej. Treba se oživeti v tisti čas in skozi merila dobe, v kateri on živel, deloval, ga je treba pač ocenjevati in ovrednotiti. No, cerkev je takrat, cerkev pravzaprav je zmeraj velik zgodovinski dejavnik, ker posega v dogajanje na več ravneh. Sedaj, če se omejiva na obdobje med dvema vojnama. Do kakšne stopnje so bili verniki na Slovenskem med dvema vojnama najprej obveščeni o stališči cerkve do treh totalitarnih režimov med vojnama kakšna je bila ta javna zavest? To bo nadpoprečno za evropske razmere ali pa je to bilo takrat v Evropi znano, ker so bili obveščeni o tem, kaj se je dogajalo v Ukrajini v času Stalinovih čistk ukrajinskih kmetov, pa lakode v Ukrajini, potem kaj se je dogajalo v Španiji med državljansko vojno, kaj se je dogajalo v Italiji, potem pa tudi v sami Nemčiji. Kako zgodovinopisje to ocenjuje, to stopnjo zavesti slovenskega človeka? Ja, kolikor nam je znano in pravzaprav moramo reči, da imamo glede tega veliko literature, dosti stvari napisanih, ki so še vedno premalo raziskane, naj tako poudarim. Torej, vse to nam spričuje,
da so naši slovenski predniki tistega časa medvojnega, da so bili o teh dogajanjih dokaj dobro obveščeni. Morda bi kot prvo stvar omenil tisk, razen periodičen tisk, bodi si dnevnike ali pa potem tednike, mesečnike, jih je izredno veliko. Kot človek danes gleda se zname vsega tega tiska, kaj vse je takrat bilo, se pravzaprav samo čudiš lahko. Praktično, tu mislim predvsem že na cerkveni tisk, poleg vsega drugega. Pravi že cerkvenih raznih listov za to in ono področje cerkvenega življenja in verskega življenja je bila cela vrsta. Potem pa seveda vse drugo. Tako da vsekakor lahko ugotavljamo, da so naši ljudje bili res dobro obveščeni. Potem poznamo tudi knjige, ki so takrat izšle. Recimo, znano mi je, da je bila med našimi ljudmi marsikje dobro znana knjiga z naslovom, zelo značilnim naslovom Ukrajina joka. Ljudje so prebirali to in so dobro vedeli, kaj se dogaja v stalinistični sovjetski zvezi. Tako da potem tista opozorila, ki so postajala vse pogostejša, tista so pravzaprav imela neko realno osnovo, izhodišče in ljudje so konec koncev tudi lahko, če so sami hoteli razmišljati, so lahko seveda vedeli, se zavedali, da gre za resne grožnje. Da gre za stvar, ki je zelo, zelo resna. Konec koncev, to ni nova stvar, niti ne iz tega obdobja med obema vojnama, to je pravzaprav konec koncev že prej. Takrat, ko se začenja, še preden pride komunizem na oblast v Sovjetski zvezi, je komunizem kot ideologija konec koncev že znan. Pomislite, če Slomšek Leto 48, ne? Leto 848. Ja. In pogledajte, par let potem Slomšek pripelje lazariste od Celje k svetemu Jožefu. In je znana njegova pridiga, med drugim se človek morda začudi, ampak takrat Slomšek opozarja pred komunizmom in pred socializmom. Takrat on že vidi, v čem je pravzaprav zlo tega sistema in se boji, da bi slovenski narod zapadel enkrat v to in se boji hudih in težkih posledic vsega tega. In če mi danes gledamo nazaj, danes, ko je pač komunistični totalitarizem tudi pri nas propadel, potem vidimo, kako so se pravzaprav Slomškove slutnje in tiste napovedi, ki jih je strahom, očitno strahom izrekel, kako so se pravzaprav kruto uresničevale na slovenskih tleh. No, med obema vojnama so bili pa seveda še toliko bolj seznanjeni. Potem je treba vedeti, fašizem je bil praktično skoraj da neposredno po prvi svetovni vojni je začel dvigati glavo. Primorci so ga dokaj zgodaj občutili. Že leta 24. Takrat je bil že na oblasti, ampak že prej. Poglejte tole. Navadno se na to ne pomisli, se prezre to, se ne upošteva, ampak bi človek rekel, kako se določene stvari ponavljajo. Lejte vi, v Trstu in Gorici so bili skozi celo 19. stoletje, praktično, torej večji del, so bili škofje Slovenci. V Trstu je bil še med prvo svetovno vojno, torej pred vojno, in med prvo svetovno vojno je bil škof Andrej Karlin, doma iz Stare Loke. Ampak kmalu po vojni se začenja, to so prvi pravzaprav nastavki, fašističnega nasilja. In je bilo zelo značilno, kako je fašizem prihajal na oblast. Med drugim tudi to, da so
razne skupine fašistov, to so bile tiste zelo glasne škvadre, so hodile po mestu, po mestih, grozile ljudem, tudi pretepale ljudi, udirale v stanovanja, razmetavale po stanovanjih in take obiske je doživel tudi škof Karlin. So bili zelo okrutni. Tako da je dobesedno na svoji koži čutil fašistične pritiske. In potem, ko je fašizem pravzaprav relativno hitro se tako uveljavil, da je nazadnje prišel tudi na oblast, je bila seveda ena od prvih stvari v množici seveda teh ukrepov, tudi zahteva, da se slovenskega škofa iz Trsta umakne in takrat je moral škof Karlin zapustiti Trst. In prav tele škvadre, veste, ta tile njihovi pohodi, njihova nasilja po stanovanjih, to mi je spet prišlo spomin, ko se je tudi na Slovenskem dogajalo v najnovejšem času nekaj podobnega. Ja. To se je pri nas dogajalo. Leta 2013. Ja, ja. Pa še 12. Ja. V najnovejšem času. Torej, se pravi, nič novega pod soncem. Nič novega. Nič novega. To je fašizem. Lejte in primorski Slovenci so seveda takoj od začetka krepko čutili, hudo čutili fašizem. Uh-huh. Jaz se spomnim, enkrat je pripovedovala mati nekega duhovnika, našega prijatelja, ki je sama seveda še živela pod fašizmom. In smo jo vprašali, kako je pravzaprav takrat bilo. Še danes mi zvenijo v ušesih njene besede, pravi, raje smrt kot fašizem. Tako hudo je bilo. No, potem... Prej, da zavest... V grobosti teh režimov je bila živa, to ni bilo nekaj, samo neka slutnja, to so doživeli. Ja, ja, ja. In pomislite, koliki ljudje so takrat z Primorske pribežali na tole slovensko področje, predvsem na Štajersko, v Maribor. Po, v Maribor, do Lendavo, Prekmorje. Ja, ja, tu so se naselili kar številni pravzaprav Primorci, ki so se pač umaknili pred fašističnim nasiljem. No, ravno tako je treba seveda poudariti, bili so dobro seznanjeni tudi z dogajanji v Nemčiji. S prihodom Hitlerja na oblast in potem s tistem, kar se je začelo tam dogajati. Ko so ljudje vendarle videli, čutili, zaznavali so, da vse bolj stopa v spredje nasilje, da stopa v spredje režim, ki je kratko malo rečeno totalitaren, skuša človeka, predvsem duhovno, popolnoma podjarmiti, skuša ga, bi rekel, narediti orodje za čisto svoje politične cilje. In zato uporabi tudi fizično nasilje. Vse mogoče. Fizično, psihično, vse vrste nasilja. Kolikor mi poznamo, in to je vendarle dosti dokumentirano, na Primorskem, še enkrat naj se vrnem na problematiko fašizma, to vidimo še in še cele množice pričevanj, kakšno nasilje so zganjali italijanski fašisti nad našimi ljudmi, nad Slovenci. Lejte, morda za ilustracijo. Pred mnogimi leti je družina, verski tednik, ne, je objavljala najprej postopno, kot podlistek, razne dokumente duhovnika Josipa Jurce, ki je bil nazadnje škofijski kancler v Kopru. Predtem je on bil župnik v Istri med obema vojnama, se pravi v času fašističnega nasilja. No, potem je družina kasneje objavila v knjižni obliki te njegove dokumente. Mene je uredništvo naprosilo, da sem napisal kratek uvod in takrat seveda sem imel vse tele dokumente od gospoda Jurce v rokah. Te dokumente študiral in pa razmere v Istri. Imam še zdaj, tako bi rekel, živo v spominu dokument, v rokah sem imel originalni dokument, ko piše noter, ne,
on je z občine to dobil, po tem in tem zakonu, državnem zakonu, je, se kaže, da je vaš priimek italijanskega izvora in potem ta zakon predpisuje, da se mora izgovarjati, pisati v italijanskem izvirniku, načinu in so rekli, odslej se vi ne pišete več Jurca, ampak se pišete Giorgi. Giorgi. Giorgi, to je bilo takrat nekaj normalnega. Pravim, fizično in psihično nasilje. Vi morda poznate tisto imenitno povest od pisatelja Rebule, Nokturno za Primorsko. Ja. Ki je čudovito opisan duhovnik, kako je kot mlad kaplan, kako si je prizadeval, da bi ohranjal slovenstvo. Kakšne grožnje so se vrstile. Pa konfinacija. Vse zaradi tega, ker si prizadeva za slovenstvo. Ga totalitarni fašizem ga preganja, potem po vojni ga pa preganja in nazadnje ubije, usmrti totalitarni komunizem. Tako da je bila tam usoda... Samo dokončal delo. Tam je bila usoda še toliko bolj tragična za mnoge primorske Slovence, ki so si pod fašizmom prizadevali za ohranjanje slovenstva, slovenske besede, slovenske pesmi, v cerkvi, slovenska pesem, veste, kaj jim je to pomenila. In potem so bili pa po vojni, to je bil absurd nad absurdi, so bili pa vrsta duhovnikov, so bili obsojeni na hude kazni, tudi na smrtno kazen. Zradi tega so bili slovenski, Slovenci. To je, pater, totalitarizem. Ja, pater, v kakšen domet pa kakšen, povemo, učinek so imeli potem pa okrožnice papeža Pija 11. ki je obsodil vse tri totalitarizme. Fašizem, no na belom bizonju, potem nacizem, mit brenner der Sorge, potem pa komunizem že v prvih letih, torej v 30-ih letih. Kako je to odmevalo v slovenskem prostoru? Kako je cekl na slovenskem sebino teh okrožnic najprej posredovala ljudem in pa kakšna povdarka je dajala pri tem posredovanju? Ja, treba je reči tudi glede tega, da so bili na slovenskem dokaj dobro seznanjeni. Predvsem seveda so izstopali, jasno da, krogi intelektualcev, še posebej dijaške in pa študentske mladine. Ti mladi ljudje, organizirani takrat bodi si kot mladci ali pa potem kot stražarji tudi. Katoliška akcija. Katoliška akcija, sploh bi rekel v celoti, na nek način okvir vsega tega gibanja, laiškega gibanja, seveda v okviru cerkve pod, na nek način pod vodstvom cerkve, ne? Torej vsi ti ljudje, kakorkoli so bili vključeni, na kakršenkoli način so bili vključeni, ne, ker recimo širše, v katoliško akcijo, vsi so se veliko ukvarjali s tem. Moramo reči, da kar spet zveni zanimivo, pa morda nas to čudi, koliko se je o tem razpravljalo, koliko krat so se zbirali k raznim večerom, s takim, bi rekel, debatnim krožkom, ki so o tem debatirali, se pogovarjali. Veliko več je, kot si pa to danes mi mislimo. Danes, hočeš, nočeš, mi pomislimo, da tega vsega, takih raznih krožkov, srečen po vsega tega, kar je danes živo, da takrat ni bilo, kot da smo mi nekaj odkrili. Takrat je tega bilo zelo veliko. Še več kot danes. Ja, zelo, zelo živahne debate. In je seveda... Srečen je po svetem Joštu, ne? Ja. To je bilo nekaj fenomenalnega, se piši. Seveda, ja. Konc tedna tja in debatira počitnica, ne? Ja. Ja, to je bilo znano. To je gor še Krek začel, ne? In potem se je nadaljevalo, jasno, da tudi kasneje še. Ampak to imate že primere, ne? Ko prihajajo tja, ki ste ravno omenili, Svet Jošt, ne? Prihajali so mladi ljudje z cele Slovenije, tudi iz Hrvaške. To je bilo živo, to je bilo razgibano.
Pravim, ti ljudje so debatirali in je seveda tudi razumljivo, da so bila potem stališča do posameznih vprašanj različna, različne interpretacije, na različne načine so razlagali določene ideje, ki so bile zapisane v teh okrožnicah in v drugih cerkvenih dokumentih, tako da so se ponekod seveda tudi v mnenjih razhajali. Dejstvo pa je, da je bilo vse bolj jasno, da tile dokumenti, kot ste jih vi naštevali, ko se govori pravzaprav o vseh teh treh totalitarnih režimih, da so ti dokumenti dajali na nek način, bi človek rekel, ton vsemu odnosu, predvsem teh, spet naj rečem, bolj intelektualnih krogov, do tega dogajanja v svetu, do teh režimov, ki so se takrat pojavljali. Fašizem nam je bil že tako blizu. Doma v hiši, ne? Ja, doma v hiši, dobesedno. Glede nacizma je bilo vse več slišati in potem so se vrstili sploh, bi rekel, v tistem zadnjem obdobju, preden je vojna prišla tudi do naših krajev, ne? Okupacije, razne okupacije, bodi si priključitev Avstrije ali pa delna okupacija Češke. Češka potem. Pa potem Porurje in Posarje in tako naprej. Skratka, ljudje so konec koncev videli, kaj pravzaprav tile režimi delajo. Kar pa zadeva komunizem, je pa treba reči, da so komunisti, čeprav so bili takrat pravzaprav številčno zelo šibki, so bili pa zelo, zelo dejavni. Zelo dobro organizirani in seveda tudi, treba reči, ne, da oni niso izbirali sredstev. Oni so šli naprej s svojimi idejami. Kar se je seveda še posebej pokazalo, potem, ko se začenja vojna, takrat se pravzaprav, bi lahko rekli, njihove karte v celoti razkrijejo in takrat oni začenjajo. No, kako vi kot zgodovinar ocenjujete to, ko ste ravnokar omenili, tole bojevitost pa doslednost komunistov? To izhaja iz ideologije ali pa, da je komunistična ideologija sprožila v osebi neko novo obliko sovraštva, neko novo način rušilnosti, ker recimo fašisti so bili bolj nacionalisti kot pa recimo bivši socialiste pa bivši komuniste. Ti so bili pač ideologija rase. Ne? Ti so bili pa ideologija, ki je temeljila na ateizmu in pa na internacionalni zavesti in pa na nekih kategorijah, ki so sproščale novo obliko sovraštva. Kaj je to bilo? Ja, mislim, da so to vprašanje, veste, o katerih se je in se debatira in se bo še, pa najbrž nikoli ne bomo prišli čisto do konca, prav glede tega vprašanja, kaj pravzaprav je tisto, kar je ustvarjalo nekega duha bojevitosti in sovražnosti. Sovražnosti do vsega tistega, kar ni na ravni v skladu z režimom. To mogoče zato, ker so ateisti in ko je nekdo ateist, potem vse druge stvari odpade pripadnost narodu, odpade identiteta svojo kulturo, odpade recimo vsa zgodovinsko ozadja, ne? In se svoje vrže v neko idejo, ki je čista prihodnost, ampak brez kategorij. Ne? Ja. No, vi ste našteli nekatere stvari. Poglejte, vi ste recimo nacionalnost omenili, ali pa potem recimo neko pripadnost neki kulturi, ali pa pripadnost neki religiji. Ne? Vse to se pri komunizmu odstranja. Je tale internacionalna ideja, ki je pravzaprav vedno bila in ostaja samo utopija neke družbe, ki je dejansko neuresničljiva, to je odstranjalo vse. Ampak zakaj in potem to da prostor sovražnosti, ne pa recimo blagohotnosti do ljudi? Zato mislim, ker enostavno je to bil edini način, da se ta ideja uveljavlja, edini način, zato ker, bi rekel, po mirni poti se ideja v svoji celovitosti
ni enostavno, ni mogla, se ne more uveljaviti, preprosto zaradi tega, ker ubija nekaj, kar je najbolj človeškega. Ubija, recimo, če gledate že na zunaj, recimo zasebno lastnino. Človek hoče imeti vsaj nekaj zasebno lastnino. To je bil svoboda, ne? Ja. In ubija tisto, kar je še hujše. Človekovo vest, možnost svojega lastnega odločanja, možnost lastnega razmišljanja. Zato, ker neki višji krogi, nek centralni komite, partija recimo, ona vse razmišlja, vse vodi, vse dirigira. In nezmotljiva. Ja. Nezmotljiva, seveda. Lejte, zato se mi zdi, če zdaj gledam jaz na komunizem, v čem vidim zlo komunizma? Lejte, eno je ta, bi rekel, zunanja podoba, ko smo mi sami tudi doživljali, kakor je to šlo naprej, so bile razlike vedno večje, ker zadeva namreč materialne razmere. Ja. Poglejmo mi, lejte, pred Prvo svetovno vojno, Koroška pa Kranjska, nekje na isti ravni, Kranjska, gospodarsko gledano, v marsičem na boljšem, višje stoječa, kot pa Koroška. Pa je prvo vojno. Ja. Kakšne razlike potem kasneje? Prav neverjetne razlike. In potem pridemo nazadnje do tega, čeprav ni edini vzrok samo režim kot režim, ampak moramo reči, tudi balkanizacija slovenskega prostora, to se pravi komunistični totalitarizem, in pa balkanizacija. Dejstvo je, da nazadnje pridemo do tega, da dolge vrste ljudi na meji čaka, da bo lahko kupil 20 dek kofeta ali pa pol kile banan. V Avstriji. To pridemo v Avstriji ali pa v Italiji. In pa seveda tisto robo, ki je bolj ali manj škart roba, tista se kupuje. Ja. Do take, ampak prav, to je samo ena plat. To je ta, bi rekel, zunanja plast, ki se meni sploh ne zdi tisto najpomembnejše, ker gorje komunizma, oziroma moram širše reči, vsakega totalitarizma. Pak mi smo komunizem pač najbolj doživljali, konec koncev 50 let, ta jarem. Ja. V čem vidim zlo? Kratko jaz rečem, komunizem je skušal človeka razčlovečiti. Konkretno to pomeni. Ti nimaš pravice sam razmišljati, ti nimaš pravice svojo vestjo odločati, ti nimaš možnosti odločati, ti nimaš pravice se sestajati z ljudmi, kakor bi hotel, in govoriti z njimi, kar in kakor bi hotel. In ti nimaš pravice izpovedovati svojo vero, ali nimaš pravice imeti svoj lasten pogled na svet, skratka si razčlovečen. Uh-huh. V tem jaz vidim največje zlo. In poglejte, kako nam nazorno potem kaže vse, bi rekel, zadržanje, vsa naravnanost, vsa dejavnost papeže Janeza Pavla II. Lejte, nasplošno je tole priznano in se pravi, tisti najvidnejši akteri dogajan v 80-ih, 90-ih letih mu dajejo posebno, odlično mesto v teh procesih demokratizacije. Ampak, kar je zelo pomembno, on se ni boril proti nečemu. On se ni boril, recimo, proti komunističnemu režimu, če povzamemo vse skupaj. Ampak za človeka. Za človeka. Za človekovo svobodo. Zato, da človek sam lahko razmišlja, da se ravna po vesti, da upošteva svojo vest, da se sam lahko svobodno odloča, da lahko govori svobodno, izraža svoje misli, da se lahko sestane, kjerkoli in s komarkoli se hoče, in na poseben način, seveda, da svobodno izpoveduje svojo vero, ker je nekaj globoko človeškega. In to ubijati, ja, vidite, in to ubijati v človeku, to je tisto nasilje, ki je ustvarjalo pod totalitarizmom te nemogoče razmere. In je bilo pravzaprav jasno, da prej ali slej mora početi, to, ali pa drugače rečeno, da je tak sistem kratke sape. To ne more trajati dolgo. Prej ali slej človek kratko malo eksplodira pod tem jarmom. Ja. No, če se zdaj vrnemo k temi našega pogovora, torej Škofu Rožmanu,
Kako so ta spoznanja bila prisotna v Rožnem delovanju, preden je bil imenovan za škofa? On je prišel v Ljubljano 24, se mi zdi. Že prej. Ja, ja. Kot profesor. Kot profesor, ja. Novo univerzi, ne? Ja. Lejte, 19. je bila ustanovljena univerza, kmalo so potem, pravzaprav že takrat, so prosili Rožmana, on je namreč študiral na Dunaju pravo, doktoriral iz prava, tako da je potem tudi na Koroškem že predaval pravo. Potem so ga pa prosili, da bi prišel za profesorje na novo ustanovljeno fakulteto, teološko fakulteto v okviru Ljubljanske univerze. In dejansko je potem prišel. Ampak mislim, da je prav, da se saj za trenutek ustaviva pri njegovih koroških letih. Tu mislim, da je treba spomniti na tista dogajanja, ki so za ta prostor zelo značilna že od zadnjih, recimo, 20 desetletij predhodnega, torej 19. stoletja, pa potem skozi leto 1900 naprej proti Prvi svetovni vojni, pa v času Prve svetovne vojne. V času Prve svetovne vojne je Rožman pač na Koroškem, ne? Na Koroškem. Lejte, za tale leta je za ta desetletja je zelo značilen, izredno hud, izredno močan pritisk germanizacije Koroške. Na vsak način skušajo Koroško popolnoma germanizirati, skušajo pravzaprav preprosto skušajo izbrisati slovenstvo na Koroškem. To dela, liberalna linija v središki vladi? Ja. Predvsem ljudje pravzaprav na terenu, ki imajo pa jasno, da zaledje v dunajski vladi. Lejte, je zanimivo, je išla pred leti, no zdaj so že, ne vem, mogoče 10-15 let, ne vem. Išla je ena zanimiva knjiga, posebej zanimivo je to, da jo je pripravil koroški zgodovinar. Nemški korošec, ne ja, slovenski, ja, ja. Da bomo pozorni na to, da ni kakšen, recimo, naš zgodovinar, slovenski, ampak koroški Nemec. On je raziskoval arhive na Koroškem, v Celovcu, pa potem v Gracu, na Dunaju, prav v zvezi s to dejavnostjo, kakšen je bil odnos državnih upravnih organov in sodstva do Slovencev. In je zbral za celo knjigo dokumentov. Cela knjiga dokumentov, ki govori, če čisto kratko rečem, od je tudi naslovil tako, o preganjanju Slovencev. Zelo, zelo konkretno je, gre za konkretne dokumente, o konkretnih stvarih, o konkretnih dogajanjih. Kako so bili Slovenci zatirani. Recimo, na železniški postaji ni mogel dobiti vozne karte, če je govoril slovensko. Tako, potem, ko so zašli. Ja, vse mogoče. Torej, dejstvo je, takrat so bili mnogi duhovniki zaprti za daljši ali krajši čas, pa kakšni močni kmetje, ki so bili, recimo, pomenili res pravo, bi rekel, gospodarsko moč. Jedro slovenstva pa. Ja, potem pa seveda drugi izobraženci, recimo zdravniki, advokati. Takrat je avstrijska oblast pošiljala ki so bili v državnih službah, jih je čezelje dalo pošiljala v službo na Štajersko, na Kranjsko ali še kam drugam, da bi bilo na Koroškem čim manj slovenskih uslužbencev. Pravo preganjanje. In je znana peticija leta 1917, ko je 70 duhovnikov, slovenskih duhovnikov, napisalo peticijo ministru za bogočastje in za kulturo na Dunaj, so popisali, kaj se dogaja, protestirali in zahtevali, da dunajska vlada tu nastopi proti tem preganjanju na Koroškem. To je bilo sredi vojne. Ja. In med podpisniki najdemo seveda tudi Gregorija Rožmana. On je prav ne samo dobro bil seznanjen, ampak, pogledajte, ko je on prišel kot profesor, ga je župnik v Borovljah povabil, on je bil namreč na začetku svoje duhovniške poti je bil on tam kaplan v Borovljah. Mislim, da samo ena leta, če se ne motim. Ampak potem pa enkrat ga povabi, da bi tam imel župnijski misijon.
in nemški časopis, tale Brambovski, pravo hajko naredi proti Rožmanu in proti drugemu duhovniku, ki naj bi skupaj z Rožmanom prišel, in pravi, da ta dva, da sta panslavista, da delata za Jugoslavijo, proti Nemcem seveda, da sta taka nacionalista, da to se nikakor ne sme zgoditi, da bi se tam odvijal ljudski misijon, župnija, ne? A to, ker to bo vse pravzaprav naperjeno samo še proti nemštvu. Uh-huh. Pravno tudi tako, torej je Rožman na svoji koži občutil. In poglejte, ko se začenja po prvi svetovni vojni, tisto dobro leto približno, ko se je začelo odločati pogovori pravzaprav o meji, ko je tudi jugoslovanska vojska prišla na Koroško in zavzela področje južno od Drave, potem nemška prodrla, se je jugoslovanska morala umikati. Takrat so se dogajala huda nasilja na Koroškem. Najprej strani jugoslovanske vojske in je tudi Rožman ugotavljal, da bi gotovo bil rezultat plebiscita drugačen, če ne bi bilo takega surovega, pa marsikdaj barbarskega obnašanja jugoslovanske vojske. Potem, ko je pa nemška vojska zavzela, pregnala tole jugoslovansko vojsko in se je uveljavila tam, so bile pa tudi take stvari, veste, recimo ropanja. Cerkve so marsikje izropali, tabernakle izropali, najsvetejše oskrunjali. Potem udirali včasih tudi po domovih, po posamezni, in so znani posamezni primeri. V župnišča, župniki mnogi so se bali. Rožman se je takrat umaknil, pa še več drugih duhovnikov, tako da so prišli kar za lep čas na Štajersko v Mozirje. Uh-huh. Torej, on je bil takrat begunec. O tem se je sicer vrnilo Koroško in sicer v Dobrlo vas, ker je bila potem tudi cerkveno upravno škofija razdeljena, mislim, škofija še vedno celota, ampak južni del Koroške, torej južno od Drave, je imel posebno upravo, glede na tole civilno takratno upravo, in je bil Rožman dodeljen tam kot pomočnik generalnemu vikarju. Torej, te stvari on odblizu doživljal. Vedel je, kaj so Nemci, kaj je ta germanska ideja. Kaj se dogaja, ne? Ja, tako da, tolikokrat mi potem pride na misel, ne, ko se mu skuša podtakniti njegovo sodelovanje z nemškim okupatorjem. Predobro je poznal Nemce in je pravi absurd, veste, da bi on, ki je sam na svoji koži dobesedno čutil nemško nasilje, pa bil v begunstvu, ja, da bi on se potem klanjal Nemcem, daleč, daleč od tega. No, daj, mogoče še stavek dva o tem, zakaj ga je škof Jeglič izbral za naslednika? Ja, škof Jeglič, se kaj ve? Škof Jeglič je seveda takrat imel kar nekaj izbire, ker je duhovniki so bili takrat seveda številčni, potem tudi med kanoniki, torej ti, ki so na škofu nekoliko bližji, a ne, je bilo kar nekaj takih, ki bi verjetno bolj ali manj lahko odgovarjali, bili bi primerni na to mesto. Ampak Jeglič se je pač odločil za tega, torej za Rožmana. Očitno mu je že prej veliko zaupal, ker računajmo, da je od leta, že 19 je to začel in potem praktično ves čas je bil Rožman pač profesor na teološki fakulteti in je bil dobro povezan predvsem z akademsko mladino. Uh-huh. Voditelj Orla, tako kot tudi prej na Koroškem. Tako da je škof Jeglič dobro videl, da je Rožman po eni strani gotovo intelektualno na ravni, visoki ravni bi lahko rekli, potem tudi duhovno, izklesana oseba, in pa potem zelo živahno, odmevno, pastoralno delovanje njegovo. Ne, to tudi je veliki strokovnjak pravo, ne? Ja, strokovnjak pravo. Posebej pa so ga ljudje poznali kot izvrstnega govornika, izvrstnega pridigarja. Morda je tudi to vplivalo na Rožmanovo, na Jegličevo odločitev, ne?
da je imel pred seboj človeka, ne, ki zna res znali ideje krasno podati. Predstaviti ja, svoje ideje, torej v pridigah. To, ljudje so res zelo, zelo radi poslušali Rožmanove pridige. Morda je tudi to, skratka, dejstvo je, da se je Jeglič odločil zanj in on ga je predlagal potem za pomožnega škofa. Ja. Kaj pa to, da je tako hitro postal potem škof? Ker dejansko eno leto potem je že Jeglič mu dal, 30 je bil imenovan za škofa, ne? Ja, ja, računajmo, da je Jeglič bil takrat res že krepko v letih. Računajte, da je Jeglič vodil škofijo 32 let. On je bil za ljubljansko škofijo imenovan 1898, vodil pa do 1930. Tako da je med ljubljanskimi škofi z najdaljšim staležem, stažem in je bil res seveda že krepko v letih, pa, ne, da je sam tudi začutil, morda so mu tudi drugi nekoliko sugerirali, da bi bilo dobro, da ima pomočnika. Ker dejansko se je potem zelo kmalu po imenovanju Rožmana se je kmalu potem odpovedal oziroma pač stopil v pokoj. No in v tem času tudi prihajajo te okrožnice papežev, ne? Ja. To je bilo za Rožmana potrditev njegovih izkušenj, ne? Ja, seveda. Zato, plus ker, navodilo, kako naj dela, kot škof, kot mačkov. Ker on je videl, torej sam osebno doživljal nemško, germansko nasilje, komunistično se je vse bolj uveljavljalo, fašistično je on odblizu lahko videl tam med primorskimi Slovenci in potem tele papeške okrožnice, tako proti fašizmu, proti nacizmu in proti komunizmu. Pravim, to so pravzaprav prišli v tale prostor, ki je bil živoš prežet s temi, torej, ali pa naj rečem morda, z vedenjem o teh novih režimih, ki so grozili. Vendar je bilo tako stanje, da se videlo, od ene, druge, tretje strani, to enostavno prihaja, to grozi. S tem se je treba soočiti. Se pravi, da so okrožnice bile nekako za slovensko ljudstvo, pa za Rožmana kot škofa dobrodošle v tem smislu, da so potrdile tisto globoko usmerjenost, drugačna poti prihodnost mimo teh režimov, ne? Pa izven teh režimov. Da ja, so seveda. Bile potrditev slovenstva. Ne? Ja, ja. No, ker je treba reči, tu se seveda najbolj soočamo, ko gre za Rožmana, najbolj kakšen je bil njegov odnos, še posebej potem pač med vojno, ne? Kakšen je bil odnos do tako imenovane osvobodilne fronte, ki je prvotno ni bila osvobodilna, ampak protiimperialistična, proti Angliji, proti Ameriki, in proti Rusiji, ki je takrat poleg teh dveh bila edina imperialna sila, ker je okupirala baltske dežele. Šele kasneje se to preimenovalo v osvobodilno fronto. In to, kar se je začelo dogajati, je bilo zanj jasno potrdilo njegovih predviden in pa seveda njegovega vedenja o teh režimih, posebej, ko gre za komunizem, ker je osvobodilna fronta se je najprej lotila svojih dejanskih ali pa namišljenih sovražnikov. Ker dejstvo je, potem, ko je, naj rečem temu, stopilo v akcijo, so bile najprej likvidacije Slovencev, ki so bili idejni nasprotniki komunizma ali pa vsaj potencialni nasprotniki. Tako da proti okupatorju sploh ni nič nastopila. To je treba jasno povedati. Proti okupatorju je tako imenovana osvobodilna fronta začela nastopiti šele takrat, ko je prišlo do preloma med Hitlerjem in Stalinom, ki sta bila prej lepo povezana. Zaveznika. Posebej zaveznika, s paktom, posebej paktom povezana in seveda še na misel ni prišlo takrat jugoslovanskim ali pa slovenskim komunistom, da bi proti Hitlerju nastopali, če je bil pa njihov centralni mož Stalin povezan s Hitlerjem. To se je zgodilo po 22. juniju 1941. Po 22. juniju, ko je pa prišlo do preloma, takrat se je pa potem partija, komunistična partija, začela proti nacizmu, proti Nemcem.
No, zdaj tudi ta podatek, da je nemška tajna policija dala pred okupacijo vrhovnim poveljnikom okupacijske sile v Jugoslaviji informacijo, navodila, da sta največja sovražnika nacizma Škof Rožman in pa zagrebški general Škof Stepinac. Pa je to je bila točna informacija, so točno vedeli Nemci, kdo je Rožman pa zakaj so ga dali na najvišjo točko listo. Ne? No, dejstvo je, da so se Nemci, pač moramo reči, s to značilno nemško preciznostjo in doslednostjo, da so se na vse takele spopade temeljito pripravljali, recimo preden so okupirali Avstrijo, so še kako, torej priključili Avstrijo, Anschluss, yeah. Slovitija, so temeljito preštudirali razmere v Avstriji, vse bi rekel do podrobnosti, kdo je ta, kdo je za nas, kdo je proti nam. Te smo veliko katalogizirano. Ja, seveda. In na slovenskem, o razmerah na slovenskem so bili izvrstno obveščeni, tako da so lahko samo prebirali ta, to so nam nevarni in tako naprej. Skratka, bili so o tem seznanjeni in če imamo na zadnje mi takele podatke, potem lahko rečemo, to je samo potrdilo tistega, kar mi vemo še iz drugih dokumentov o Rožmanu, kakšen odnos je on pač imel do Nemcev, sploh bi rekel do germanskega sveta, pač glede na vse to, kar je on na svoji koži doživljal, je Nemcem bilo tudi več kot jasno, da jim ne more biti naklonjen. In tako so ga potem tudi oni tretirali. Toliko bolj, ker je nacizem pokazal vso svojo sovražnost do cerkve, ne? Ha, seveda. To se veliko krat pozablja. To, kar ste prav zdaj omenili, to se veliko krat pozablja, ampak nacizem je bil izrazito sovražen cerkvi. Ja. Skušal je seveda... Ker v Nemčiji so koncentracijske tablišče ustanovili za kristjane, za katoličane, ja. Ne? Ja. Skušali so seveda v okupiranih deželah Nemci vplivati na to, recimo, ko so seveda dobro zavedali, kaj cerkev je, kaj škofje so, kaj recimo škof pomeni za ljudstvo, za ljudi neke škofije ali neke dežele, vedeli so, kot je vsak režim. Zlasti pa, da je, to, ko ste rekli, da je bil izvrsten pridigar, ne? Ja. Ben, da je imel stik seveda, z množicami. Ja. To pridigarje je to, ne? Ja, ja. Da stik torej, množicami. Oni so se zavedali, kaj škof je, kako je to vplivna oseba. In je zanimivo, na okupirani Poljski je nemški režim, torej Hitlerjev režim, zahteval od Vatikana, da imenuje nemške škofe. Da bi hierarhijo naredil nemško. Ali pa saj tiste ljudi, ki bi bili pač recimo Nemcem po volji. Ja, ja. Ki bi se klanjali režimu. In Vatikan ni šel v to. Vatikan ni v enem samem primeru klonil. Takele stvari se navadno pozablja. Navadno se jih ne omenja. Enega primera ni, da bi se Vatikan uklonil tem nacističnim zahtevam in nekoga imenoval za škofa, ki bi bil na liniji režima. Celi Poljski? Ja. Ki je bila totalno okupirana. Totalno okupirana. Ja. No, zdaj, Pater, če zdaj malo še opiševa tole delovanje škofa Rožmana med vojnama, leta, se pravi, med okupacijo, ko je imel v hiši tri totalitarne režime, fašizem, nazizem pa komunizem, vsak na svoj način. V čem je izvirnost njegovega vodenja škofije in pa njegovega delovanja kot predstavnika katoliške cerkve in pa krščanskega ljudstva? To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje pa je bilo tole. Kako zgodovina sedaj odkriva dejstvo, da je on kot škof, kot javna oseba, moral tudi upoštevati mednarodno pravo, da z okupacijskimi silami nekako mora sodelovati, dokler so tam. To je mednarodno pravo zahtevalo in kako je on ti dve temeljni zahtevi voditelja
vodil pa izvrševal. Ja, vidite, prej sva midva že omenjala papeža Janeza Pavla. Njegovo vlogo pri tem osvobajanju človeka in ljudstev v 80-ih, 90-ih letih. Njegovo vlogo. In sva poudarjala, da se ni boril proti komunizmu, ampak za človeka. Za osvoboditev človeka. Za človeka kot vrhunsko bitje v stvarstvu, za tele osnovne vrednote, za človekove pravice, do lastnega razmišljanja, do lastnega odločanja, do izpovedovanja vere, do svobode besede in tako naprej. Lejte, če grem pa na Rožmana, ja, bi pa lahko rekel v drugačnih okoliščinah, na drugačne načine, da ima pravzaprav isto izhodišče. On dela za konkretnega človeka. On je, si je zato prizadeval kot duhovnik na Koroškem in on si je zato prizadeval kot duhovnik in potem kot škof na Kranjskem, konkretno pač predvsem potem v Ljubljani, kot ljubljanski škof. Torej, delati za ljudi. Ne se boriti proti temu, proti onemu, ampak delati za ljudi. In upoštevati okoliščine, kakršne so. Naj to takoj povežem pravzaprav z drugim vašim vprašanjem. On je videl, kakšne so konkretne razmere. Tu je okupacija, ki jo je preprosto treba sprejeti kot dejstvo. Kaj bo sledilo, je seveda drugo vprašanje. Če se mi danes pogovarjamo, recimo, s kakšnimi ljudmi, ki so še sami to doživljali, v mislih imam zdajle enega človeka, ki je zdaj krepko v letih, seveda, takrat je bil pa mlad domobranc. In tako živo pripoveduje, pravi, še na misel nikomor ni prišlo, da bi Nemčija zmagala, torej, da bi prevladal totalitarizem, ampak nam je bilo vsem jasno, sploh potem po nemškem porazu pri Stalingradu, ne, je bilo jasno, da bojo zmagali zavezniki. Kdaj, kako, na kakšen način, je seveda drugo vprašanje. Gotovo pa, da se zmaga ali poraz, kakor hočete, ne bo odločala na Slovenskem. Pa pogledajte, kakšne armade so bile potrebne, da so to odločale. Kakšna je bila rdeča armada? Kakšne so bile zavezniške armade? Angleška in ameriška. Aviacija pa to. Kakšen je bil ta arzenal vsega, ki so ga imeli na razpolago? Torej, hočem reči, tam ljudem je bilo jasno in to izpričujejo ti, ki so sami to doživljali, da bodo zavezniki zmagali. Rožmanu je pa bilo predvsem do tega, da bi naš narod to prestal s čim manjšimi žrtvami. In zato je pač sprejel stanje, kakršno je bilo, in znotraj tega si on prizadeval, še enkrat naj poudarim, delati za konkretnega človeka. In zato, poglejte, tu mislim, da je zelo pomembno poudariti to, da on vidi pred seboj človeka in njegove vrednote in dela za ljudi, ne glede na to, ali je veren ali neveren, ali je tako ali drugače idejno orientiran, svetovno nazorsko, ali bogat ali reven. Jer bogat, reven, star, mlad, moški, ženska, za vse ljudje. Sodeluje z bogatim, ne sodeluje. Ja. Lejte, če imamo take primere, da je on ravno tako tudi, recimo za jude, pa za komuniste. Naj bo tist, bi rekel, najodmevnejši primer, ko on posreduje za Toneta Tomšiča, ki je bil pravzaprav v vrhu partije. No, in poglejte, no, ravno tukaj moram še omeniti to naredil, tole. Kako je to naredil? On je interveniral. Ampak kako je to potekalo? Recimo čisto konkretno, kako je interveniral, je napisal kaj, ali je to šel osebno se pogovarjati in povedal ime, tega se zazemam? Obstaja cel dosje. Cel dosje. Velik dosje teh prošenj, ki jih je on predlagal
italijanskimi okupatorji, ker kasneje pod nemškimi ni več šlo tako. Nemci na to niso kaj dosti reagirali, tako da je predvsem... Zgraciolje. Ja, torej z Italijani se je še dalo pogovarjati. On jim je potem pač sporočil, da ta in ta, recimo, je obsojen na to in to, prosi za pomilostitev, ali obsojen na smrt, ali obsojen na taborišče, ali podobne zadeve. Za Tomšiča je znano, veste, da je interveniral, želel intervenirati celo v Rim. Ampak on pač ni bil pomiloščen, dejstvo je, da je potem bil on, pač so ga likvidirali. Je pa zanimivo, veste, ko je bil potem proces proti Rožmanu, ko so ga potem tudi obsodili, je mati Toneta Tomšiča želela tam pri procesu posredovati pač uprit Rožmanu, da bi pač rekla, škof Rožman je delal, interveniral, je delal dobro, reševal ljudi, reševal tudi mojega sina. In niso pustili do besede. Je pa potem ona napisala in to pismo je ohranjeno, kako je ona intervenirala oziroma skušala intervenirati. Se pa dobro spomnim, to je enkrat pripovedoval v enem takem čisto privatnem pogovoru pokojni škof Lenič. Lenič je bil namreč tajnik in je najbolj poznal Rožmana in je vedel, kaj se tam dogaja in ga je seveda tudi spremljal, kadarkoli sta šla k temne okupatorskim oblastem. In Lenič pravi, bi rekel mi je živo v spominu njegova beseda, pravi, ko sta šla skozi mesto, pa se je tam v parku Rožman ustavil, pa pravi, težko mi je iti. In spet, ampak spet grem k okupatorskemu oblastniku. Pravi, morda me bodo ljudje obsojali zaradi tega, češ da sodelujem z njimi. Ampak moram iti. Moram narediti tisto, kar morem. Čeprav naj me tudi obsojajo, ampak jaz moram delati za ljudi. In je dejansko delal. Lejte, je zanimivo. Vsi ti dokumenti so potem prišli tudi na proces. Ja. Ampak jih niso, to je bilo pred na vojaškem sodišču, to se sploh ni upoštevalo. In potem je ostalo nekje, bi rekel, v zgodovinskem spominu, naj tako rečem, zapisano, da se je to vse razgubilo oziroma, da je zaplenjeno, da bi bilo morda nekje v arhivih dokumentirano. Udbe, ali ne vem, v kakšni grebovi. Pa si pokazali, da je stvar drugačna. Advokat, ki je bil po službeni plati postavljen za advokata Rožmanu, je vse te stvari odnesel s sabo, ohranil in se je pri njem doma to ohranilo. In zdaj je par let od tega, ne vem točno koliko let, ni pa še tako daleč nazaj, so na škofiji ordinarijat je zvedel, da ti dokumenti obstajajo, jih je odkupil, mora jih je odkupiti, ampak jih je odkupil. In to je dragocen zgodovinski vir o Rožmanu. V samem procesu. O njegovih posredovanjih. Ja. Ker so že zgodovinari preštudirali tole, je tudi napisana knjiga. Imamo znanih čez 1300 imen posameznih ljudi, za katere je Rožman interveniral. To je vse ohranjeno v teh dokumentih. No, ampak advokat je zapisal, kdo je bil izločen iz pričevanja in zakaj. Kateri so dokumenti, ki ima ta advokat? To so te dokumenti, s katerimi je Rožman interveniral pri oblastih. To je advokat v roka, njegov advokat. Ja. Te dokumente so takrat predložili, torej dokumente, ki naj bi govorili vprit Rožmanu, da je Rožman za vse te osebe, ki so noter navedene. To so originali, to niso kopije. Seveda, da je on za nje posredoval. Aha. In pravim, danes mi vemo, za koga je šlo. Za koga je šlo, osebe po imenu so nam znane, čez 1300 oseb je, na kateri je on posredoval. Se pravi, da je njegovo delovanje je bilo celovito krščansko v smislu, da
najprej, da je načelno bil za človeka in tem tudi konkretno. Seveda. Se pravi, da je to celostna drža, to ni samo idejna drža. Ne? No in je gotovo še posebej dragoceno prav odkritje tehle dokumentov, ki zelo jasno pokažejo in konkretno spričujejo, da je on v resnici interveniral za konkretne osebe, kot rečeno, po imenu jih poznamo, torej, da ni to samo neko govorjenje, neke govorice, ja, naj bi Rožman tako in tako deloval, ampak imamo konkretne podatke. Tako je deloval, ne? Ja, tako da tudi to je seveda v marsičem pripomoglo, da se prav v novejšem, najnovejšem času, da se podoba Rožmana zelo, zelo razčiščuje, da je vse bolj jasno stopa pred nas, kot škof, ki je res delal kot torej kot škof, kot duhovnik, kot pastoralni delavec, naj tako rečem tudi, ne, da je delal v dobro slovenskega človeka. No, zdaj vi kot cerkveni zgodovinar, ko imate pred seboj take podatke, čisto konkretnega delovanja, kakšno vrednost imajo take dokumenti za zgodovinsko sodbo z krščanskega vidika, ker to pomeni, da je on izvrševal to, kar je učil. Ne? In za zgodovinarja, recimo, za nekaj zgodovinarja je to potem znamenje pristne doslednosti. Gotovo. Ampak kakšno, kot pravimo, probativno, dokazovalno vrednost imajo take dokumenti? Za no, najprej rečem, ja, za vsakega zgodovinarja je gotovo so zgodovinski viri čisto konkretni dokumenti. To so osnova, to je izhodišče za sleherno spoznavanje. Ne more mimo tega, ne? Ne, sploh ne more. To mora upoštevati, če hoče biti dosleden, koliko se da objektiven zgodovinar, koliko se da realen, te stvari mora upoštevati. Jih ne sme, po svoji dolžnosti, jih strokovni, jih nikako ne sme prezreti. Gotovo, če pa mi pogledamo zdaj še, kot pravite, če skozi te dokumente mi gledamo na Rožmana kot duhovnika, kot škofa, pa vidimo, ne glede na hude pritiske, ne glede na skrajno zapletene razmere, ne glede na sumničenja, ki so se pojavljala, ne glede na vse tiste, kot sem prej že rekel, že vnaprej pač predvidevanja, da ga bodo napak razumeli, torej ne glede na vse to, je on ravnal tako, kot je po svoji vesti moral. V dobro človeka in sicer v dobro slehernega človeka. In to je potem, lahko rečemo, njegova krščanska vrlina, njegova evangeljska vrlina, ker tu ni on izbiral recimo samo kristjane, ali samo katoličane, ali ne vem, samo tako in tako idejno usmerjene prijatelje in tako naprej, ampak šlo je za človeka, za vsakega človeka. In tu vidimo potem njegovo to res evangeljsko širino. In tu vidimo pravim, podobne poteze, kot jih kasneje Janez Pavel spričuje, gre za človeka, ki ga mu je treba pač, bi rekel, omogočiti tole, te njegove osnovne svoboščine in osnovne vrednote, ki so v človeku. No, vi kot zgodovinar, sedaj, ko presojate idejni domet pa sebino totalitarnih režimov in pa držo, recimo, škofa Rožmana kot kristijana, ki je dosledna v krščanskem smislu, a je taka drža potem tudi en izjemno močan kritični moment presoje napačnosti pa zmot teh režimov. No, gotovo je, da se v takih osebah in v dejavnosti, v aktivnosti, živi aktivnosti takih osebnosti, kot je recimo Rožman ali kot jih najdemo tudi druge, pravzaprav v vsakem takem režimu se najdejo ljudje, ki so močni, ki so trdni, ki ustrajajo na teh temeljnih postavkah človeka, človeštva, človekovih vrednot, ki so obenem seveda evangeljske vrednote, to so evangeljske vrednote, torej v zrcalu takih ljudi, predvsem njihovih dejanj, njihove aktivnosti, se potem režim še bolj pokaže, bi lahko rekli, se na nek način
predstavi, pravi luči. V pravi luči se razodene in ga vidimo takega, kakršen je. Se razkrinka njegova ideološka razkrinka se, pitvina. Ja. Ja. Ker drugače, vsak takle režim, to nam je dobro znano za vse, tele totalitarne režime, se skuša jasno da predstaviti v čim boljši luči, kako dobro deluje in kako skrbno deluje za dobro najprej seveda države, pa potem tudi za ljudi, vse te zunanje aktivnosti, ki skušajo to spodbujati, ustvarjati, tako prepričanje. Ampak tisto, kar je pa, bi rekel človeško, pristno človeško, tisto se pa zatira, kolikor se da. To, kar je najbolj človeško. No, še možno eno vprašanje, oziroma tole, kako to, da je ves ta čas v vseh teh medvojnih letih, ne, v teh napetosti pa negotovosti, je bil pa kot osebnost miren pa veder, ne? Ja. Odkud to izira? Je to njegova osebna vera, duhovnost, razsežnost, ali pa to, nekateri pravi, tudi njegova prepričanje v resničnost fatimskega sporočila? No, mislim, da je treba upoštevati več momentov, gotovo, mogoče kot izhodišče, njegov značaj. On je bil, so ga poznali kot tak umirjen, premišljen, modr človek, ki zna predvsem, je človek rekel, v tihoti svojega srca o stvari razmisliti in se prepričati o stvari in potem spet v svojem srcu se odločati. Ni bil, nikoli ni bil človek kakšne vihravosti. Ne, kakšne vihravosti, veste, pa takih bučnih nastopov, pa velikih, donečih, zvenečih besed, ampak zelo, zelo premišljen. Ja, to je ena stvar. To so ljudje prepoznali. Ja. In potem gotovo po drugi plati tudi ne spomnim pač na enega od momentov, katerega je nedvomno zelo močno upošteval njegov predhodnik Jeglič, da ga je imenoval oziroma predlagal za svojega naslednika, da je videl namreč v njem res takega poglobljeno duhovnega človeka. Človeka, ki se je znal tudi umakniti v tihoto, v samoto, samo tihoti moliti, premišljevati, se pravi tudi po duhovni plati močna osebnost. Tako da je to vse skupaj pravzaprav sestavljalo neko izhodišče ali neko ozadje, ali nek stalni temelj, veste, na katerem je on slonel, na katerem je on potem lahko tudi deloval tako, kot pač je. Pater, še zadnje vprašanje. Za kako si razlagati kot zgodovinar dejstvo, da je tu predmet sovražni drž, tako rekoč, do teden dni pred prekopom? Ja. Teden dni pred prekopom, recimo, ima pop televizija, govori, da bodo pokopali kontroverzno osebnost. Ja. Se pravi, od takrat pa zdaj do 2013 je bil predmet stalnih in to vsestranskih in sistematičnih napadov. Mm-hmm. Peterle je zelo tega zgubil tudi svoj predsedniški mandat. je to zgodovini unikum, da nekoga tako dolgo, cerkveni zgodovini govorim, tako dolgo imajo na sramotnem stebru. In zakaj? Kako se vi to kot zgodovina razlagate? No, najprej bi na zadnje vprašanje, gotovo to ni unikum, imamo znane primere z različnih koncev sveta, z različnih časovnih obdobij, ko so kakšne osebe res tako opredelili in skušali ohranjati tako in tako njihovo podobo, pa se potem stvari razčiščujejo, ampak bolj pomembno se mi zdi, da rečemo besedo o Rožmanu. Lejte, dejstvo je, da je on med samo okupacijo, torej med vojno, da je on pač dosledno in načelno zavračal tako imenovano Svobodilno fronto, ki je bila pod vodstvom komunistične partije. Iz idejnih razlogov ni se mogel pravzaprav ujeti s tem, ki je torej z neko ideologijo, ki hoče biti na čelu, ideologija, ki istočasno
izrazito ateistična, ne samo ateistična, ampak tudi antiteistična. Potem z ideologijo, ki sama sebe predstavlja kot vodilno, v kateri drug nima nobene pravice glasu. S tem se je pravzaprav začenjala državljanska vojna, ko je partija razglasila septembra 1941, da je ona edini voditelj boja proti okupatorju. Kdor ne dela pod partijo, je avtomatično izdajalec. To je začetek državljanske vojne. In potem seveda čisto praksa, praksa je tudi marsikaj pokazala, ko se je vodstvo partije bolj obračalo proti domačim, idejnim ali pa namišljenim nasprotnikom, jih na veliko pobijala. Kot še in še jih poznamo. Kako? Kot pa okupatorje. Ja. Kako znane osebnosti. Erlih. Erlih recimo. Natlačen. Pa Kiklin, tako naprej. Še in še bi jih lahko našteli. Torej, vrsta momentov je bila, ki je jasno govorila, da Rožman ne more iti. Pač se ne more uskladiti s partijo. Jo je zavračal. Kot, pač kot komunistično. Po vojni pa vemo, da so ga pač kot tega, ki jih ni sprejel, ampak jim je bil komunizmu nasproten in tudi sam jasno govoril, da je komunizem pač torej ateistična ideologija, ki za enega kristjana pač ni sprejemljiva. To je bilo seveda v skladu tudi s papeževo okrožnico o komunizmu. Ne? Potem pa po vojni pa tale proces, ki je bil montiran, za katerega smo že rekli, da so vse, kar bi govorili v pritrožmanu, da so to vse enostavno umaknili in on je bil obsojen in seveda potem stigmatiziran kot izdajalec, kot sodelavec okupatorja in tako naprej. In to se je pokazalo tisto, ne, kako bi rekel, z ostrimi potezami piše, ne zgodovine, ampak zgodovinopisje dela. Zmagovalec. V tem je primeru je bila komunistična revolucija, ki je bila bolj revolucija kot borba proti okupatorju. To je treba jasno povedati. To je bila stalinistična revolucija. In je seveda vse, kar je bilo, kakorkoli nasprotno, je skušala čim bolj oblatiti. Jasno, da je bil tu številka ena, ki jo je treba oblatiti, je bil škof Rožman. So vedeli, kaj je škof. In so ga oblatili in tako se je vse povsod, po zgodovinskih učbenikih in vse povsod, kjerkoli se je kaj pisalo o tem, jasno, povsod so ga blatili, povsod tole o njegovem izdajalstvu, kolaboraciji in tako naprej. In to je partija načrtno vlekla naprej, spodbujala, tako da se kasneje, oziroma vi ste omenili še takale radijska, televizijska poročila ali pa pisanje, še en teden pred Rožmanovim pokopom. Pravim, tu je pa, se pa človek res čudi, kako da novinarji, ki naj bi bili izobraženi, naj bi vedeli, za kaj gre, za koga gre, kaj je ta oseba, ne pa, da tako nebogleno ponavljajo tiste 50-60 let stare fraze in s tem pravzaprav tudi sebe predstavljajo slabi luči kot uboge, nevedne, neizobražene ljudi. Žal je tako, žal so velikokrat tako poročali, torej daleč od neke širine, od nekega vedenja, od vsega tistega, kar mi danes zelo jasno in dobro vemo o škofu Rožmanu. No, Rožnova drža, da dela za človeka, ne proti sistemom, režimom, je to v bistvu tipično krščanska drža in pa proroška drža, ki narodu daje pot za prihodnost. Lahko jo tako opredelimo, seveda. Proroška drža, proroška. V tem smislu je on... Namreč, kaj je prav, tu smo pri tem, kaj je pravzaprav preroštvo? Preroštvo je predvsem tem, da tisti, ki ima, ne tako rečem, preroškega duha, zna brati znamenje časa, da vidi, to in to se dogaja, tako in tako se dogaja. Take in take so najbolj možne posledice tega dogajanja. In glede na dogajanje samo, na naj rečem, analizo tega dogajanja, na vse tisto, torej kako naj ta dogajanja
spremlja širše, recimo, jaz bom kar rekel tako, v luči Božje besede, evangelija, evangeljskih sporočil, kako naj vse to presoja, to je pa pravzaprav preroštvo. Kot sem rekel, jaz sem prej že enkrat omenjal Slomška, ko je tamle sredi 19. stoletja preroško napovedoval zlo tega, kar je slutil, da bo prišlo socializem, komunizem. In Rožman je videl razmere svojega časa. Odkrivati preroške z razsežnosti je tudi naloga zgodovinarja? Odkrivati, ja. Ja. Odkrivati v toliko, kolikor mi skušamo spoznavati konkretne razmere časa, okoliščine, v kateri živimo, in potem seveda skušamo predvidevati, ugibati, kaj je pravzaprav naša smer, kje je naša pot. Ne se prepuščati kar tako, trenutnim vzgibom ali pa trenutnim, veste, kakšnim takim spodbudam, ki jih toliko krat že zaslutimo, da niso dobro namerne, ampak pametno, premišljeno presojati čas. Vidite, smo spet pri evangeliju, presojati znamenja časa. Videti, čutiti, kaj se dogaja. In potem ravnati, glede na to, kar nam sporočajo ta znamenja. Presojati jih. To je pa tista prava modrost. Vidite, zato pa mi tako prosimo Svetega Duha. In na prvem mestu prosimo, daj nam prvi dar modrosti. Modrosti, da bi človek spoznaval sebe, svoje okolje, svoje okoliščine, razmere svojega časa, gibanja in kam pa zdaj, v kateri smeri naj gremo. A to, da bo za nas vse skupaj dobro. Ja. No, ta pokop je prav gotovo tudi v tej smeri, to tudi eno preroško dejanje, da bomo globlje spoznali osebnost škofa Rožmana, potem bi tudi nekako naslutili tisto globinsko sporočilo, kako on vidi slovensko ljudstvo v prihodnosti. Ne? V tem smislu je to tudi ta najnepogovor zelo, zelo dragocen pokoristen. Pater, hvala, da ste prišli. No, ne veseli, vse to povorili. Hvala lepa tudi vam in vsem poslušalcem in gledalcem. Mir in dobro.